Nekdo bi imel nesrečo, zelo hudo je bilo. On je bil s kolesom, z avtom ga je en gospod pobral, sicer ni nikoli zraven prišel, da bi kaj poprašal, kako je z otrokom ali kaj. Bil je 12 let star takrat. Robija smo predlagali zato, ker menimo, da je prepričljiv dokaz, kako pomembno je izobraževanje, posebno za ljudi iz ranljivih skupin. Robijeva zgodba je lahko zgled brezposelnim, da je lahko še ob tako, bom rekla, temačni, trenutni situaciji, ki je velikokrat povezana še z drugimi problemi, z neko vključenostjo v izobraževanje, pomaga prebroditi to krizo in prikazati svetlejšo prihodnost. S tem se pa nekako odprejo tudi vrata na trg delovne sile. Moja nesreča je pomenila to pomanjkanja. Delal sem kot telefonist, pa kot vratar. Nazadnje sem bil kot v klavnici živilski delavec. Zgled nam je lahko, kako kljub neki gibalni oviranosti, možganski poškodbi živi normalno, polno življenje in uživa v stvarih, ki ga veselijo. Rad delam z drugimi ljudmi in jim pomagam, ker se potem tudi boljše počutim. Ko smo začeli z usposabljanjem, v UŽU Moj korak je sam predlagal, da bi ta v program vključili tudi svojega sošolca iz osnovne šole. Kajti Robi je namreč obiskoval po nesreči osnovno šolo s prilagojenim programom in je imel tam sošolca, ki je bil naglušen in mu je postal tudi zelo dober prijatelj. In moram povedati, da sta se oba zelo dobro znašla kot prijatelja, kot bom rekla sodelavca in ugotovili smo, da je naredil tudi zelo dobro za našo skupino in za sebe. Malo ga tudi spodbujamo in to vidi, da smo veseli vsi. Voljo me je grozno. Eden težjih trenutkov, ko sva jih skupaj preživela oziroma poskušala prebroditi, se mi zdi tisti trenutek, ko je dobil obvestilo iz službe, da je dokončno ostal brezposeln, se pravi, da se mora prijaviti na Zavodu za zaposlovanje. Ugotavljali smo, ali to pomeni zdaj le konec sveta, kaj bo z njegovo službo, pa vendarle smo potem ugotovili, da obstajajo še druge možnosti, da se lahko še usposablja naprej in da vsekakor se mu s tem niso zaprla vsa vrata v življenju. Šport je tisto, s katerim se bi ukvarjal, če ne bi imel prometne nesreče.